Kje pa je on? Na prizorišče prihajajo praporščaki. Poveljuje jim pripadnik slovenske vojske, praporščak Andrej Jurjevič. Na prizorišče prihajajo zastavonoše glavnih bojnih zastav slovenske partizanske vojske. Poveljuje jim višji štabni vodnik Jože Temnikar. Thank you.
glejte, Janša, ok, brez presledstva. Tako je bobnelo in rohnelo na Poljani v dneh okrog 15. maja 1945. Še zadnjo silo vojne vihre, totokoli med Uršljo in Peco. Pred 70 leti, ko se je glas svobode komaj razlegal po deželi. A v tej dolini resničnega miru še ni bilo. Tot je govorilo orožje. Boj proti nacizmu in fašizmu je bil veliki svetovni boj, ki je odločal, na katerih temeljih bo svet organiziran in na katerih vrednotah bo človeštvo gradilo svojo prihodnost. Tu bil je kraj strašnih muk. Naj pomni vnuk, kaj je svobode cena. Gradimo in ohranjajmo svet v vrednotah svobode in miru. Pozdravljeni ob spomeniku svobodi in miru na Poljani, ki ohranja spomin na žrtve bojev druge svetovne vojne in simbolizira svobodo in mir.
Na prizorišču in stičišču zgodovine praznujemo 70. obletnico osvoboditve in življenja v svobodi in miru. Med nami z vsem spoštovanjem pozdravljamo predsednika Republike Slovenije, gospoda Boruta Pahorja. Podpredsednika Državnega zbora Republike Slovenije, gospoda Primoža Hainca Soprogo. Magistro Vesno Gerke Žnidar, ministrico za notranje zadeve. Prvega predsednika samostojne Republike Slovenije, gospoda Milana Kučana Soprogo. Častnega predsednika Združenja Zveze borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije, Janeza Stanovnika. Predsednika Združenja Zveze borcev za vrednote NOB Slovenije, Tita Turnška in predstavnike Združenj Zveze borcev. Pozdravljamo vse borce, veterane vojne za Slovenijo. Veterane Združenja Sever. Spoštovane poslance in župane koroških občin. Njihove ekscelence, veleposlanika Združenih držav Amerike v Sloveniji. Veleposlanika Ruske federacije v Sloveniji. Veleposlanika Črne gore v Sloveniji. Generalnega sekretarja Ruske zveze veteranov. Obrambnega atašeja Združenega kraljestva Velike Britanije in Severne Irske. Delegacijo Saveza udruženja boraca narodno-osvobodilačkog rata i antifašista Črne gore, Hrvaške in Bosne in Hercegovine. Društvo za istinu o NOB i Jugoslaviji. In Savez antifašističkih boraca i antifašista Hrvatske. Prisrčno pozdravljeni na Poljani ob 70. obletnici osvoboditve. S polaganjem vencev se poklonimo vsem, ki so izgubili svoja življenja v vojni vihri druge svetovne vojne. Vabimo predsednika Republike Slovenije, gospoda Boruta Pahorja, da položi venec k spomeniku svobodi in miru.
spomeniku svobodi in miru so vence položili predstavniki naslednjih organizacij: Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije, Zveze borcev za vrednote NOB Mežiške doline, Združenja Sever za Koroško, Zveza vojnih veteranov Slovenije Mežiške doline, Zveza častnikov Slovenije Mežiške doline, Zveza ruskih veteranov, Veleposlaništvo Črne Gore, delegacija 14. divizije, delegacije Makedonije, Ruske in Ruske federacije in župani koroških občin. Počiva jezero v tihoti in list je rahlo mi šumi. Ob jezeru v temni noči mlad partizan molči stoji. Rutami noči mlad partizan molči stoji. Oh, ljubodiklica je dala, da bo čakala tisti dan, ko bo Na govoru vabimo župana občine Prevalje, doktorja Matica Tasiča. Spoštovani predsednik Republike Slovenije, spoštovani borci, prijatelji Poljane, gospe in gospodje, vsi, ki se vsako leto poklonite spominu vsem žrtvam svetovnih morij. Ste na prizorišču zgodovine zadnjih bojev na evropskih tleh, ko je drugje po Evropi po 9. maju že vladal mir. 70 let je tega in takratna odločitev za oborožen odpor proti nacizmu in fašizmu
nas je postavil med velike narode. Sedanjost se čuti težja zaradi bolečin povojnih pobojev, zaradi tega, ker ne znamo drug drugemu podati roke in ga pogledati v oči. Takšna sprava je potrebna tudi in predvsem za naše mlade. A vendar, zgodovina je luč in moč za prihodnost. Danes se spominjamo z vsem spoštovanjem vseh padlih in se poklanjamo njihovemu spominu. Tukaj se razteza spominski park svobodi in miru v čast. Spominski park temelji na vrednotah miru, varnosti in sožitja med narodi. Mir ni samoumeven, mir je vrednota. Iz temnih in svetlih trenutkov zgodovine se moramo učiti, da bo lahko svetlejša prihodnost povezovala najprej vse nas Slovence, vse državljane Republike Slovenije, pa tudi vse narode. Zato smo zavezano s načelom svobode in miru v spominskem parku izpisali v uradnih jezikih 57 držav, ki so združene v Organizaciji za varnost in sodelovanje v Evropi, ki se preko načela suverene enakosti držav zavzema za zagotavljanje mednarodnega miru in varnosti, krepitev sodelovanja ter za spoštovanje človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Mir je vrednota, zato bogatimo sporočilo Poljane, svobodi in miru v čast. Hvala.
Besedi vabimo slavnostnega govornika proslave ob 70-letnici osvoboditve, častnega predsednika Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije, Janeza Stanovnika. Predsednik republike, spoštovani zbor, zmaga! Svoboda! Tako je donelo po tehleh vrhovih oblačnih in grapah temačnih tiste dni, tedni potem, ko si je Hitler, največji zločinec vseh časov, sodil sam. In ko je vrhovni poveljnik preostale nacistične armade, Keitel, v Karlsruhe, južno od Berlina, podpisal brezpogojno kapitulacijo, zavezništvo Amerike, Anglije in Rusije je zdržalo. Bili so od Hitlerjeve strani poizkusi, da razbije to zavezništvo. Rudolf Hess je že 41. leta letel na Škotsko v tajni misiji. General Wolf je nekaj pletu in pleteničil v 44. letu. In Himmler, šef nemške policije, je skušal preko grofa Bernadota spet razbiti zavezništvo, toda zavezniki so ostali trdi med seboj in zato smo zmagali. Aleksander von Löhr, ta mogočni vojskovodja, ki je bombardiral Beograd in ubil v enem dnevu 20.000 nedolžnih ljudi. Ta Aleksander Löhr, ki je celo vojno pobijal, požigal, posiljeval po celem Balkanu, je 9. maja 45. leta pokleknil pred partizansko vojsko v Topolščici in podpisal razorožitev. Ampak on ne bi bil von Löhr, ne bi bil komandant nacistične vojske,
če ne bi bil prevarant. In potem, ko je podpisal kapitulacijo, je pobegnil v Avstrijo. Iz Avstrije so ga pa gospod veleposlanik zavezniki vrnili nazaj Titovi vojski, ki ga je v Beogradu obsodila na smrt in usmrtila. Toda to ni bila samo vojaška zmaga. Matic, lepo si rekel, to je bila tudi zmaga vrednot, to je bila zmaga načel. Ta načela so napisana v tejle mali knjižici, ki nosi naslov Ustanovna listina Združenih narodov. In v tej listini na samem začetku piše: mi, ljudstva Združenih narodov, smo odločeni, da obvarujemo bodoče generacije pred strahotami vojne, ki smo je dvakrat v našem življenju mi doživeli. Potem pa ta listina, ki je kot 10 božjih zapovedi, ta listina govori o tem, da ponovno potrjujemo svojo vero v dostojanstvo človeka in človekove pravice. Naprej pravi, da se obvezujemo, da bomo spoštovali pravičnost, solidarnost, da bomo gradili novi svet. Pove pa ta dokument vse to, kar smo se obvezali, da bomo storili. Bomo pa storili, če bomo strpni, če bomo v strpnosti spoštovali eden drugega kot dobri sosedi. Tako pravi ta dokument. To me pa pripelje do tega, kar je vsem nam danes še kako pri srcu. Sprava. Sloga med nami. Sprava ima 2 korenini. Ena je pieteta do žrtev, do mrtvih. Drugo je spoštovanje naše preteklosti. Kar se tiče pietete, si, Milan, ti pred tednom dni v Ljubljani tako lepo povedal, ko si rekel, da spoštovanje pietete nam nas zavezuje, nam veleva, da ne smemo
bojevati. Političnih in ideoloških bitk preko grobov. To si rekel, Milan. Dovoli, da vas spomnim vse. Pieteta je nekaj, kar so nam matere, ko so nas rodile, usadile v našo dušo in srce. Pieteta pomeni, da smo vsaj po smrti vsi enaki. Zato greši proti temu osnovnemu zakonu civilizacije tisti, ki kakorkoli deli kosti. Pravijo, da hočejo imeti identifikacijo slovenskih žrtev. Za mene slovenske žrtve niso po smrti nič drugačne kot hrvaške, nemške, italijanske ali pa kozaške. Kar se pa tiče spoštovanja preteklosti, naj vam samo povem tole. Veste, od preteklosti ne smemo hvaliti samo to, kar nam odgovarja. Kar se je zgodilo, se je zgodilo. In mladi svet, to, kar se je zgodilo, je veličastno. To veste, da smo se mi, kri vaše krvi, takrat uprli in šli v telehoste. To je nekaj, na kar morate biti ponosni. Šef britanske vojne misije v Sloveniji, major Jones, je na Dobrniču govoril sledeče besede. Še pozni rodovi se bodo polni hvaležnosti spominjali vas za to, kar ste napravili. Šef zavezniške vojske vojne misije pri 9. korpusu Peter Wilkinson je pa v svojem poročilu britanski vladi napisal, pravi, odkar so se Tirolci uprli Napoleonu, jaz nisem videl takega ljudskega odpora, kot sem ga doživel v Sloveniji. In zakon narave vam pove, tisti, ki so domovino branili, zaslužijo veličasten spomin, kakršnega je Stojan Batič napravil s temle spomenikom. Evo.
eksplodirala je Kragujevčanka, ampak poglejte, iz nje so poleteli feniksi, beli golobi, znanilci miru. To vam govori ta Batičev spomenik. Zato vas ob koncu spominjam na besede našega največjega pesnika Prešerna, ki je zapisal: edinost, sloga, sprava. Spet nam naj se vrnejo, da oblast, gospa ministrica, da oblast in z njo čast, spet naša bodo last. Hvala. Ve, kdo je okupator bil, kdo z uničenjem vseh Slovencev je grozil. Res, to ni le komunajzarska izmišljotina. Zdaj pa prava naj bi bila tale nova zgodovina. Okupator, krvavi fašisti in okrutni nacisti. Bili so tu samo le mehko blagi turisti, ki jih varovali pred brezbožnimi banditi partizani v imenu Boga so zapriseženi hlapci domobrani. Če domobrancev in ustašev ter četnikov ne bi bilo, Hitlerjev na Balkanu bi šlo zelo, zelo trdo.
moral bi vsaj 9-krat več Wehrmachta imeti. Zgodovina pa bi morala zdaj drugače peti. Pišite to vašo slavno smradno zgodovino. Ves svet že davno ve. Partizani so osvobodili domovino. Boj, na pot za osvobojenje. Strahu in dvomov v prsih naših ni. Preveč teži naš breme sužnih dni. Presilno v nas budi se hrepenenje. Svoboda, bodi naša lavorika. Vihraj zastava naša preko host. Nič več nazaj. Mi hočemo v prostost. Če tudi gremo preko žrtvenika.
Opomnje smo zapisali v granit in bron, da spomin ne zbledi. Ko se sovraštvo spremeni v grozote, ko se pobija, muči, uničuje, hudič prodaja smeh, a jok kupuje. In svet postaja strašen kraj sramote. Sežgali dom so in družino, kres krval gorel je, krik obtožbe grozne. Kje si človek? Mrtve oči bedijo, večnja opomnja domovini. V molčanju sinjih teh nicin, pod goro življenja našega, iz globač temačnih, v tvoji luči, vstal je človek naš. V svobodi in miru, brat je bratu brat, sosed je sosedu sosed, narod je narodov pomoč. Zvesti zemlji smo domači padli, da v miru in svobodi naš rod živi. Šel je, dragi moj, s fašisti bije težek boj. Morda je v krvi obležal nocoj, ko branil je narod svoj. Si oko, tvoj fan gotovo povrne se, ko zvizda utrne se. Tvoj fan gotovo povrne se, ko zvizda utrne se. Ponosno vrne se junak, ovenčan slavo težki. Kaj je s tem svetom, da je tako razdeljen? Zakaj se moramo na tem svetu drug drugega bat? Zakaj je svet poln groze in vojn? Mnogi otroci ne vedo, kaj je mir, saj vlada je v njihovih deželah vojna. Mnogi otroci ne vedo, kaj je toplo zavetje doma. Kako se je žogo igrati na igrišču? Jaz ne vem, kaj je vojna. Menda nekaj grdega, slabega, nestrpnega.
čemur pravi moja babica, žalost in groza. Moj pradedek je padel v vojni. Vem, da bi se v vojni morala bati tme, belega in jutrišnjega dne. Jaz pa se hočem igrati in tekati, hoditi v šolo. Ne vem, kaj je vojna. Vem, kaj je mir. Lepo mi je živeti v svobodi in miru. Miru ni tu, miru ni tam. Če hočeš ga imeti, ga moraš poiskati sam. Ga moraš izboriti, kot so ga naši pradedje, dedki, očetje, matere, sinovi, hčere. Mir je kot bela ptica, mir je kot nočni pastir, ki noč za nočjo gre mimo tvoje hiše in ljubeče šepeta se tiše, tiše. Lep pomladni dan je, ves je nasmejan in soncem obsijan. Naš otroški svet je poln čudes. Naj bo vesel vsak dan v miru in soncu vse do nebes. Učenci osnovne šole Prevalje so k spomeniku položili nageljne. Spoštovani, z prizorišča odhaja častna straža garde Slovenske vojske. Prizorišče bodo zapustili tudi praporščaki, zastavonoše bojnih zastav partizanskih enot. Thank you.
Ob koncu pa prisluhnimo pesmi tržaškega partizanskega pevskega zbora Pinko Tomažič. Že pomlad? Danes sem videl v oknih ječ prečutno cvetje. Tisoč obrazov je strmelo v zavzetje pomladanskih luči in sopeli. Ustajenje sužnja zemlje verjeli. Da, pomlad je. In raste čez okove. Kalim poje skozi mračne zidove. V bukove hoste, v gorov, na vse strani pozvanja naša prelita kri. Kaj je res že pomlad? Čuj, iz gore k nam pesem silnih junakov boje in nam v srca vžiga silno hrepenenje. K nam polje iz krvi novo življenje. Joj, sonce, svoboda, nova pomlad, prinesi nam sužnjem tisoč nad. Naš spev je strasten, naša moč je živa in kaos ognja v srcu nam gori.
življenja strast neokrutna, neugasljiva, ki hoče, da se v sebi strasti. Mi ne poznamo sanj in nepokoja in razočaranje in neprevar, ker naša pesem, to je himna boja, ki siplje v svet razkušje in požar. Ne vprašamo, kdo si, kaj si po znanju, ne vprašamo, če veš, zakaj živiš, si v centru kozmosa. Dovolj spoznanju, da z nami raziskriš se, zagoriš. Svih nas iz 50-ineke, za zakletvu ti to ja spevao sam stih. Neću minjem prošlost ni bitke daleke, jer rođen sam tek posle njih. U nama je sudbina budućih dana i neki se možda i plaše za nju. Kroz vene nam protiče krv partizana, jer mi znamo zašto smo tu. Računajte na nas, u kraju ne ti da nosi nas pogrešan tom, jer slušamo ploče i sviramo rom, a neter u nama je bitaka nam, i traže nam šta dobro znam. Računajte na nas. U ime svih nas iz 50-ineke, za zakletvu ti tu ja spevao sam stih. Ne spominjem prošlost ni bitke daleke, jer rođen sam tek posle njih. A život pred nama još bitaka skriva i preti nam preti ko duboki mir. Ja znam da nas čeka još sto ofanziva, jer moramo čuvati mir. Računaj sve na nas, u kraju neki da nosi nas pogrešan tom, jer slušamo plaće i sviramo rom, a negde u nama je bitaka plan, i kažem vam šta dobro znam. Računaj sve na nas, širna zemlja vsa, po konci v smrtni boj, uničimo fašistični prekleti temni roj. Uprimo se dušiteljem vseh vzvišenih idej, nasilnikom, mučiteljem, skronilcem naših mej. Ne dopustimo črnih kril na naše to nebo in naših lepih širnih polj ne bo teptal nikdo. Zabaj zdravja, a drobna ja, zabaj na smrtni
Jekleni svit jutranjega zimskega neba iz obzori vstaja. Nam v snegu psije truplo mlado in rdeča roža krvi. Mlad partizan se za orožje svoje drži in vdalje mu strmijo oči. Iz krvi rdeče mladih partizanov roža svobode vzbrsti.
Komaj so se rane zarasle, komaj so trte vzcvetele, pobočje akacij, vinogradov. Komaj so vzbrsteli gozdovi in meje in ozeleneli kostanji in trabet. Je že nekdo s to črno in zasmehljivo barvo slonel na tej zemlji, da bi si jo prisvojil, da bi jo s puško in terorjem zaznamoval in jo naredil svojo last. Ta črna barva dučeja, ti okovi, to slepo ječanje prinaša novo usodo, ki jo bomo odpečatili, če tudi s krvjo, če tudi solzami. Pravim ti, brat, bodi močan, delaj, delaj in te ne morejo uničiti, delaj in stremi za tem, uresničiti jasno resnico najglobljih spoznanj. A zdaj je treba borbe v nas, svete borbe, brez strahu, treba, da spoznamo svoj obraz in da izpovemo: mi smo tu! Mi smo tu! Spoštovani predsednik republike, cenjeni borci, spoštovani vsi. To je bil naš 70. spomin na zadnje boje druge svetovne vojne na Poljani. To je bil naš poklon zmagi nad nacizmom in fašizmom. Poklon svobodi in miru, ki je zavladal po deželi. Proslavo so pripravili Zveza združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Slovenije, organizacijski odbor Poljana 70 in občina Prevalje.
naj vas spremlja vrednota miru in svobode samostojne Republike Slovenije. Srečno!